Dobrodošli v novicah. Zunanja ministrica Tanja Fajon in njen italijanski kolega Antonio Tajani bosta danes na Brdu pri Kranju vodila 8. zasedanje koordinacijskega odbora ministrov obeh držav. Med drugim bosta obravnavala položaj in pravice slovenske narodne skupnosti v Italiji. Slovenska manjšina v Italiji je ta mesec o pripravah na zasedanje poleg vprašanja zastopstva narodne manjšine v italijanskem parlamentu izpostavila še šolstvo. Govora bo predvidoma tudi o gospodarskem sodelovanju, migracijah in varovanju meja. Italija ima na mejah Slovenijo od oktobra lani vzpostavljen nadzor, ki ga je nazadnje podaljšala 19. junija in sicer za 6 mesecev. Predviden je tudi podpis izvedbenega programa sodelovanja v kulturi in izobraževanju med vladama za obdobje med letoma 2024 in 2029. Zadnje tovrstno zasedanje je potekalo leta 2021 v Rimu. Zaradi finančnih težav, s katerimi se ptujsko podjetje Agis Technologies sooča že dalj časa, je v ponedeljek pred vrati družbe ostalo 72 zaposlenih, ki jih je vodstvo poslalo na čakanje. Ker so ostali brez izplačila plač in regresa, skupaj naj bi šlo za okoli 400 tisoč evrov, so prejšnji teden napovedali stavko, a so jih presenetili z ukrepom, ki napoveduje skorajšnji stečaj podjetja. Predstavnik sindikata kovinske in elektroindustrije Franc Šuen neodzivnost očita tudi državnim organom, saj naj bi kršenje pravic zaposlenim neuspešno prijavljali inšpekcijam. Prav tako ga zanima, kako se bo na stečaj odzvala država, ki je v zadnjih letih, odkar so podjetje prevzeli aktualni lastniki, po njegovih besedah Agisu pomagala skoraj 5 milijoni evrov državne pomoči. Medtem pa vsaj iz celjskega podjetja prihajajo dokaj pozitivne novice. Vsi zaposleni v Emo orodjarni so prejšnji teden prejeli avgustovske plače, septembrske pa še nihče. Kot je danes povedal predsednik Konfederacije slovenskih sindikatov Gvido Novak, se vodstvo družbe izogiba izplačevanju 2 plač za povrstjo, saj bi delavci lahko šli v izvršbo na podlagi verodostojnih listin. Če bi prišlo do izvršbe, bi delavci lahko podali odpoved delovnega razmerja iz razlogov na strani delodajalca. V tem primeru bi bili upravičeni do vseh ugodnosti na zavodu za zaposlovanje. Ker se družba sindikatom noče pogovarjati, bo poskusil od inšpektorata za delo dobiti informacijo, kaj so ugotovili med inšpekcijskimi pregledi. Danes obeležujemo svetovni dan možganske kapi. Ta je po celem svetu najpogostejša nevrološka bolezen. V Sloveniji jo letno doživi več kot 4000 ljudi. Smrtnost je visoka. Možganska kap pogosteje prizadene starejše, lahko pa se pojavi tudi pri mladih. Dobra desetina bolnikov zaradi možganske kapi umre. Približno polovica pa ostane pomembno nevrološko oškodovana. Letošnja kampanja je osredotočena na redno telesno dejavnost v primarni in sekundarni preventivi. Geslo Bodi dejaven, močnejši od možganske kapi nas spodbuja, da izkoristimo moč gibanja, moč športa za preprečevanje možganske kapi in za okrevanje po možganski kapi. Sedaj pa na tuje. Izrael že več mesecev opozarja, da se je v Agencijo Združenih narodov za palestinske begunce infiltriralo palestinsko teroristično gibanje Hamas. Trdi tudi, da je več njenih uslužbencev sodelovalo v napadu Hamasa na Izrael 7. oktobra lani. Številne države pa so zaradi očitkov ustavile ali začasno prekinile financiranje agencije. Izraelski poslanci so tako včeraj sprejeli zakonodajo, s katero so agenciji s prihodnjim letom prepovedali delovanje v Izraelu in zasedenem vzhodnem Jeruzalemu. In kakšno bo vreme? Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka, nad zahodnim sredozemljem pa je ciklonsko območje. Šibkimi vzhodnimi vetrovi k nam priteka postopno bolj suh zrak. Danes do popoldneva se bo povsod razjasnilo, jutri zjutraj po nižinah megleno, čez dan sončno. Danes dopoldne bo v notranjosti države nekoliko več megle ali nizke oblačnosti, drugod bo že zjutraj precej jasno. Čez dan se bo povsod razjasnilo. Najvišje dnevne temperature bodo od 17 do 21, na Primorskem do 24 stopinj.
Jutri bo večinoma jasno, zjutranjo in dopoldansko meglo po nižinah, na Primorskem bo še pihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 4 do 10, najvišje dnevne od 17 do 20, na Primorskem do 24 stopinj. Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka, nad zahodnim sredozemljem pa je ciklonsko območje, s šibkimi vzhodnimi vetrovi k nam priteka postopoma bolj suh zrak. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.